Za okroglo mizo na Mariborskem otoku so spregovorili o dveh temah, ki sta medsebojno zelo povezani – mladi in trajnostni razvoj. Pravzaprav so spregovorili na način o vseh problematikah mladih, na kratko. Predvsem o tej, ki je letos izpostavljena, se pravi to vključevanje mladih na lokalni, nacionalni in globalni ravni. Globalno pa tudi današnji dan mladih, predvsem na temo doseganja agende 2030 malo izpostavljen in kako s vključevanjem mladih doseči, da bodo tudi potem cilji doseženi. V okviru agende 2030, ki velja za vse, si države prizadevajo odpraviti vse oblike revščine, se spopasti z neenakostjo in se bojevati proti podnebnim spremembam, pri čemer ne bo nihče zapostavljen. Jaz sem iz Zavoda Povod iz Ptuja in mi koordiniramo v Sloveniji večletni program Trajnostna Evropa za vse, ki je financiran s strani Evropske komisije in delno Ministrstva za zunanje zadeve Republike Slovenije. Ukvarjamo se pa s promocijo Agende 2030, trajnosti v vseh pogledih in smo osredotočeni na vse cilje Agende 2030. Znotraj debate so se osredotočili na sodelovanje in vključevanje mladih na ravni lokalne skupnosti, sodelovanje in vključevanje mladih na nacionalni ravni in angažiranje mladih na svetovni ravni. In v lokalnih skupnosti se mi zdi in tudi na državni ravni je na splošno vključenost mladih tudi v politične zadeve in to precej pomankljiva in jo je treba dodatno spodbujati vsekakor. Kaj menite, zakaj je tako? En del razloga je tudi to, da mladi konec koncev ob vseh obveznostih niti nimajo časa, zato ker ob študiju večinoma še delajo. Obenem pa tudi ni interesa, ker se še zmeraj zdi, kot da mladi ne morejo vplivati na nič. Pa vendar lahko. Lahko, sigurno lahko. Mladi se počutijo, da se stvari premikajo v pravo smer, pa vendar dodajajo, da je prostora za izboljšave še veliko. Moramo pa na nek način zagotoviti to, da se mladi ne posluša samo takrat, ko so volitve ali pa ko se od njih karkoli potrebuje, ampak nasplošno, vedno, ko mladi na nekaj opozarja, da se jih sliši, se jih posluša in se jih tudi kaj potem dodatno vpraša, najde nek skupni jezik z njimi. Agenda 2030, ki so jo 2015 sprejele države članice Organizacije združenih narodov, uravnoteženo povezuje tri razsežnosti trajnostnega razvoja – ekonomsko, socialno in okoljsko. Njenih 17 ciljev trajnostnega razvoja obsega pet področji, odločilnih za človeštvo in naš planet – ljudi, planet, blaginjo, mir in partnerstvo.